Rezultati mednarodnih anket nas uvrščajo med manj finančno pismene narode v Evropi in ravno zato smo si zadali cilj, da postanemo najbolj finančno pismen narod na svetu. Upam, dragi gledalci, da nam boste pri tem pomagali. Lepo pozdravljeni. Preden pa dejansko začnem, bi vam pa najprej želel zastaviti dve vprašanji. Ali želite biti srečni in zadovoljni v svojem življenju? In drugo, ali ste radovedni in bi si želeli tudi kaj novega naučiti in kaj novega spoznati? Če ste na obe dve vprašanji odgovorili pravilno, potem smo na pravi frekvenci. Verjamem, da bo čas, ki ga boste namenili oziroma ki nam ga boste namenili, koristno porabljen in da informacije, ki jih boste v nadaljevanju slišali, tudi pozitivno izkoristili. Ali se vam je že kdaj zgodilo, da ste rekli, joj, če bi pa to vedel, bi pa čist drugač naredil? Ne? Izkušeni in pametni ljudje se pred odločitvijo vedno dobro pozanimajo in ko so mnenja, da imajo dovolj informacij, se šele odločijo. Kaj pa vi? Danes živimo v največjem ekonomsko-političnem eksperimentu. V svetovni zgodovini in z neznanimi posledicami. Še nikoli do danes nismo imeli tako nizkih obrestnih mer, negativnih obresti na državni dolg in tako hitrega kreiranja denarja brez kritja in to v vseh državah po svetu. Ko se po preteku nekaj let, ko sem to prvič slišal, da danes živimo v največjem političnem eksperimentu, vprašam, a je danes bolje ali slabše, je odgovor, ja, odvisno za koga. Ne? Vendar večinoma je slabše. Ugotavljam tudi, da ne morem vplivati na druge in da realno lahko vplivam samo sam nase. V preteklosti, danes in v prihodnosti imamo vedno izbiro, kako sami reagiramo na situacije. Danes je z nami prav poseben gost za to priložnost, to je gospod Bojan Pravica. Pozdravljeni, gospod Pravica. Pozdravljeni. Gospod Pravica, od leta 1973 živite v Nemčiji in že 40 let delujete kot samostojni podjetnik. V Sloveniji ste leta 1991 ustanovili prvo družbo za premoženjsko svetovanje. Leta 1994 ste s kmečko družbo spisali prva pravila za upravljanje za slovenski vzajemni sklad Galileo, ki je prav gotovo večini Slovencev zelo dobro poznan. Dve leti kasneje ste za zavarovalnico Slovenika v Sloveniji naredili prvo fond polica oziroma prvo naložbeno zavarovanje, ki ga danes tržijo vse zavarovalnice. Leta 2006 ste v Sloveniji ustanovili tudi podjetje Elementum, ki se sedaj že 14 let ukvarja z naložbami v fizično zlato oziroma fizično srebro, tako za pravne kot tudi za fizične osebe. Torej, če pogledamo za nazaj, ste dejansko vedno zaznali pravi trenutek, ko so se v Sloveniji začele dogajati spremembe. In ko govorimo na finančnem področju, ste s temi, bom rekel, inovativnimi zamislimi v Sloveniji omogočili ljudem naložbe, ki jih doprej niso poznali oziroma jih niso mogli realizirati. Kaj vas je zmotiviralo, da ste v življenju posvetili svoj čas financam? Ja, hvala za povabilo še enkrat. V Nemčiji sem prav tako kot nekateri v Sloveniji se na različnih področjih financ začel informirati in odkril sem eno metodo, ki mi je bila do takrat nepoznana, to je metoda povprečnih mesečnih stroškov, ki je posebno zanimiva pri vlaganju v vzajemnih skladih ali pa danes tudi recimo pri plemenitih kovinah. Torej, predvsem lastni interes je bil tisti, ki me je zmotiviral, ker sem želel za svojo družino v Nemčiji poskrbeti za finančno varnost,
za finančno svobodno, finančno neodvisnost in seveda za blagostanje. Istočasno sem pa na tej celi zadevi spoznal podjetniško priložnost kot storitveno dejavnost. To velja še danes. Kako pa je s prevzemanjem potem odgovornosti? Ne? Dejansko, vi ste šli živeti v Nemčijo, ste se verjetno nekaj zaposlili in dejansko potem prevzeli odgovornost za svoje življenje in pa za vašo družino. Kako, bom rekel, ocenjujete, da danes ljudje prevzemajo odgovornost na posebnih področjih? Ja, zelo različno. Ne? Tudi pri meni so bile različne obdobje v življenju. Ko sem postal 1979. leta samostojni podjetnik v Nemčiji, sem zagotovo prevzel odgovornost za sebe in za svojo družino. Ampak tako kot je pri vsakem v življenju, vsak ima prosto izbiro in odločitev, da lahko prelaga odgovornost na druge, recimo na državo, na podjetje, na partnerja, ali pa se odloči in prevzame za sebe sam svojo odgovornost. V življenju imamo vedno tri strategije na razpolago, ki so nam že prirojene, ki iz pra veka. Ne? V prvi strategiji bi lahko rekli je, da človek pasiven v življenju, tudi če ve, da bi moral nekaj spremeniti, ne spreminja ničesar. Ja, druga strategija je, da enostavno bežiš od problema. Pa tretja strategija je, da se poskušaš z izzivom ali s problemom soočati in ga sam rešiti. Temu se reče prevzemanje odgovornosti. Glede na to, da je finančna varnost in neodvisnost in svoboda odvisna predvsem od kvalitet naših informacij, ja, vemo sami, da smo sami odgovorni za to, ali pridobimo prave informacije v pravem času in mislim, da je danes taka odlična priložnost. Glede na to, da ste zadnjih 30 let dejansko razpeti med Nemčijo in pa med Slovenijo, a obstajajo kakšne, bom rekel, usporednice ali pa razlike pri prevzemanju odgovornosti, ker v Sloveniji nam je nemški trg, nemška kultura nekako velikrat zgled. Ne? In če rečemo, joj, če pa imajo Nemci tako, pol je pa že dober. Ne? A opažate kakšne usporednice pri prevzemanju odgovornosti? A so Nemci na tem področju bolj napredni ali smo Slovenci bolj napredni? Kaj menite? No, če pogledamo recimo osamosvojitev Slovenije 1991. leta, pomeni, da se je Slovenija odločila za drugo ekonomsko ureditev in takrat so nastale nove priložnosti in takrat smo se Slovenci odločali praktično, ali bomo koristili te priložnosti ali ne. Če pogledamo Nemčijo, Nemčija ima, svoboden trg in to ureditev, ki jo imajo danes že dolgi čas za seboj in že zaradi same tradicije, ja, bi lahko rekli, da so Nemci več ali manj bolj zavedajo, da morajo poskrbeti za sebe in da niso da se ne zanašajo toliko na državo, kaj bo država naredila za njih. Ker pa ne pomeni, da ni državnih pomoči v Nemčiji. Ja? Ampak v vsaki državi velja isto pravilo. Ali prevzame samo odgovornost, ali pa čakaš, da ti bojo drugi pomagali. Super. Se spomnim, ker sem bil predvsem mlajši, ko se je Slovenija osamosvojila, naše sanje so bile, da bi Slovenija postala druga Švica. Kje mislite, da, bom rekel, nam ni uspel? Ne? Sej, verjetno malo smo se približali na določenih področjih, ampak imamo še pa precej prostora. Je to v bistvu razlog, da se premalo izobražujemo ali da premalo sprejemamo spremembe, da smo dovzetni za spremembe? Kaj mislite, da bi bilo mogoče glavna taka stvar, ki jo še lahko izboljšamo v prihodnje? Vsekakor je tisto, kar vsak lahko izboljša v življenju, to je, da se osvobodi svojega strahu in skrbi. Ne? Ker strahu in skrbi se lahko znebi samo takrat, kadar se informiraš. Pa mislim, da veliko ljudi ne koristi svojih potencialov, ki bi jih lahko z dodatnim izobraževanjem pridobili na različnih področjih.
Ja, in mislim, da v Sloveniji razvoj podjetništva, ja, bi lahko veliko izboljšal blagostanje in socialno varnost pri velikih ljudeh, ki so danes odvisni od nižjih prihodkov, ker vemo vsi, da vsi poklici, ki jih trenutno imamo na razpolago v naslednjih 30-40 letih, mogoče velik del teh ne bo več obstojal. Zato je treba danes razmišljati za jutri. Spravi, dejansko investicija v znanje v vsakem primeru prinaša najboljše donose, kaj ne? To pravilo velja še vedno. Super, najlepša hvala. Vlagajte v sebe. Najlepša hvala, za gostom se bom vrnil po predahu. Knjigarne so znova odprte. Sijajne nove knjige čakajo na nove bralce. Zato pridi v knjigarno in si kupi knjigo. Knjigarne so spet popularne. Hej, Cafi, pa zapljivec na delu. 28 stopinj, kva pa tega zebe? A boš ki skuhu ali speku ali kva? 2 stopinj je čist dost, a ne holdi. Cool, gremo naprej. Hubert, lej priložnost zate. Če se vse ljudje ne vržejo proč. Ampak... Narejeno, stari, narejeno. Unikatna znanka slušalk, ki je ne najdeš zlahka. Kdor zna, pač zna. Vojka, kaj pa tega pere? To je Kizdval, super učinkovito naravno čistilo, brez negativnih posledic za okolje. Dobro spucaš, malo ponucaš. Urbi, lega, lega modela. Super, da se zbusam fura. Sam ne folk ukvar džura. Zivi čakajo, vsako dejanje šteje. Pridruži se nam tudi ti, vezalka si. Za seboj puščaj odgovorne stopinje. Šljivance, šarance, vezalkari v akcijo! Lepo pozdravljeni v sklopu aktualnih novic z popoldanskega programa Ljubljana TV. Tukaj sem Gala in za vas imam v prvem delu pripravljeni dve novici. V skladu z novimi ukrepi vlade Republike Slovenije je od danes zaustavljen javni potniški promet. Odziv na ukrepe bo v Ljubljani od danes pa vse do konca novembra 2020 omogočeno brezplačno parkiranje na vseh zunanjih javnih parkiriščih in parkirnih mestih. Na področju delovanja šol in vrtcev novi ukrepi ne prinašajo sprememb. Skupaj z osnovnimi in srednjimi šolami v Ljubljani bo mestna občina še naprej organizirala pripravo toplih obrokov za socialno ogrožene otroke. Javni vrtci v Ljubljani tudi v prihodnje ostajajo odprti za nujno varstvo otrok.
Z mestne občine Ljubljana nas pozivajo, da upoštevamo vladna navodila, ravnamo samoodgovorno in samozaščitno ter tako zaščitimo sebe in druge. In kot pravijo, bodimo strpni, sočutni in solidarni ter ne ustvarjajmo panike. Poleg novih ukrepov je z včerajšnjim dnem obvezna tudi zimska oprema na vozilih. V skladu z zakonodajo se na slovenskih cestah po zimi kot ustrezna zimska oprema šteje, da je vozilo opremljeno s 4 zimskimi pneumatikami. Alternativa so letne pneumatike z zadostnim profilom, če ima voznik v prtljažniku še snežne verige. Z ustrezno zimsko opremo mora biti opremljeno tudi priklopno vozilo. Toliko o cestnih in prometnih aktualnih novicah, če vas zanima pa še več o financah, ostanite z nami in si oglejte še drugi del oddaje. Z vami sem bila Gala Jarc in več o aktualnem v naslednjem javljanju. Se gledamo. Ja, pred predahom smo govorili o tem, da je investicija v znanje tista investicija, ki prinaša najboljše donose. Vendar vedno več ljudi zaradi osebne situacije danes prehaja v stanje depresije in pa eksistenčnega stresa. Kako vi trenutno gledate na situacijo v svetu? Ja, vedno so bila konjunkturna nihanja v gospodarstvu na celom svetu in vemo, da se trenutno nahaja svet prav zaradi korone v veliki recesiji in seveda naslednja stopnja bi bila lahko depresija, ne? To opozarjajo Mednarodni denarni sklad, Svetovna banka in vse vlade na svetu. Mogoče malo za hec, ne? Da depresijo opaziš takrat, kadar je sosed ostal brez službe in eno depresijo pa ugotoviš takrat, ker si sam službo zgubil. Ne? Recesijo, ne? Opaziš, kaj sosed. Recesijo, kaj sosed zgubi službo, depresijo pa takrat, kadar jo sam zgubiš. Ne? Zato mislim, da je to bolj pomembno, da danes človek za sebe poskrbi, ja, in da je fleksibilen, posebno v teh časih, ki so takšni kot so. Ne? Strah je, bi rekel, tako kot požrešnost, po domač povedan, sta bila vedno slaba svetovalca. In zaradi tega je, bi rekel, strah ali skrbi so posledica nevednosti, ker ne vemo, kaj nas čaka. Ne? In pa seveda, ker ni za podcenjevati, je premehna pripravljenost na vsak mogočen scenarij. Če vzamemo 4 možne scenarije in če jaz v Nemčiji vprašam ljudi, česa vas je bolj strah, recimo ali da bi izgubili službo ali da bi vaše podjetje recimo bankrotiralo ali da bi vi šel v osebni stečaj ali da bi prišlo do vojne in tako naprej. Vse ljudi v Nemčiji najbolj strah recimo gospodarske krize in to verjetno tudi v Sloveniji ni kaj dosti drugače. Ne? Ampak jaz pa pravim, da ni pomembno v življenju, da vemo, kaj se bo zgodil, ampak je veliko bolj pomembno razumeti, da mora biti vsak praktično na vsak možen scenarijo prvič pravilno, drugič zadosti in pa tretjič dejansko pravočasno pripravljen. Ker če si dovolj dobro pripravljen na vsak možen scenarij, potem te nima biti česa strah. Ja, se strinjam z vami. Se mogoče zanimivo, če pogledamo malo v zgodovino, ker iz zgodovine se lahko resnično veliko naučimo. In če bi vas vprašal, dragi gledalci, a veste, kdaj je prva znana, evidentirana gospodarska kriza se zgodila v preteklosti? Ker sem malo brskal po virih, sem naletel na to, da je bila prva taka znana kriza že leta 35 našega štetja. Ne? Kje se je zgodila, prav zanimivo, zelo v bližini v Rimu. In zakaj se je zgodila? Zgodila se je zaradi tega, ker so finančne institucije dajale preveč kreditov brez kritja. Marsikomu se bo to zdelo dosti poznano, no to je bila prva kriza, absolutno ni bila zadnja kriza taka, vendar moramo vedeti, da situacije, v katerih smo danes, če gledamo strani financ, so se že dogajale. In tako, kot je lepo rekel gospod Pravica, če smo na nje pripravljeni
je potem veliko lažje tako krizo preživeti. Na drugi strani tudi zdravstvene krize skozi pandemije, ki so že človeštvo dosegle in pa ki jih je človeštvo preživelo in bom rekel doživelo, so se tudi že dogajale. Tako da situacije, v katerih smo danes, mogoče je nova za našo generacijo, absolutno pa ni nova za prejšnje generacije ali za človeštvo. In mogoče je dobro tudi se vprašati, kako pa so države reševale krize. Na kakšne načine, gospod Prvica? Ja, če pogledamo v principu, se vsakih 75 do 100 let sistemi več ali manj resetirajo. Ne? Kar pa nič drugega ne pomeni, da zaradi tega nastajajo konjunkturna nihanja, novi sistemi, novi denarni sistemi. In če se vprašamo, kako država, ki se je preveč zadolžila, se lahko, bi rekel, reši iz teh dolgov, obstojajo več ali manj samo štiri poznani načini. Prvi način je z gospodarsko rastjo. Tega trenutno mi nimamo, ne, nekjer na svetu več ali manj lahko rečemo, da smo v recesiji. Ne. Torej, ta možnost odpada. Druga je zvrčevanje in to je tipičen konflikt med Merklovo, recimo z Italijo, Francijo, Španijo, vse te južne, bi rekel, države Evrope, ki dejansko nekateri želijo investirati, Merklova pa govori, da je treba vrčevati. Ne. Z vrčevanjem se je že tudi doskrat rešila ena ali druga kriza. Tudi to odpade v tem primeru. Potem ostanete samo še dve dejansko in to je ali bankrot, ja, ker smo videli pri Grči, da to Evropa ni bila zainteresirana, da bi dovolila, da bi ena država v Evropi bankrotirala, je to Grčija, ki je finančno dosti nepomembna glede velikosti, ja, ali pa Cipr, ampak gre se za ugled na finančnih trgih mednarodnih zaradi tega, tudi za svoj lastni interes, seveda zaščito svojih bank, ki so financirale tako francoskih kot nemških grško gospodarstvo. Torej, tudi ta, bi rekel, opcija za bankrot odpade. Ja? Potem ostane samo še četrta, to je pa inflacija. Ja? Čeprav imamo zdaj občutek, da ni inflacija, ampak to je v zgodovini že velikokrat bilo, da se je potem iz skoraj ničelne inflacije zadeva v dveh letih zelo kratkem času obrnila na dvomestno inflacijo. In to je lahko zelo velika nevarnost in to je po oceni velikih analitikov, bi rekel, velikega števila analitikov, največja verjetnost, ki nas čaka v Evropi. Ker Evropa ima samo dve možnosti. Ena je dejansko, ja, da se razpade, pa druga je, da se še bolj združi in če se bo še bolj združila, zdaj že govorimo o skupni zadolžitvi, kar nič drugega ne pomeni kot evropske državne obveznice. Ja. Torej, gremo na poti jugoslovanskega dinarja. Ja, tudi, ko sem malo raziskoval okrog inflacije, sem prišel do podatka, da največja inflacija na svetu se je prav tako zgodila zelo v bližini nas. Ne. Se pravi, kakor prva javno evidentirana finančna kriza, kot tudi inflacija. Največja inflacija v zgodovini sveta je bila na Mačarskem in to pred 80 leti. Tudi Jugoslavija, ki je tudi blizu nas, je imela tretjo največjo inflacijo na svetu in drugo največjo inflacijo je bila hiperinflacija v Nemčiji. Seveda smo zdaj v zadnjem obdobju doživeli tudi inflacijo v Venezueli in pa v Zimbabveju. Kaj pa pravzaprav sploh je inflacija? Ne? Inflacija je v principu razvrednotenje denarja. Se pravi, če je nečesa preveč, rata manj vreden. Čist preprosto. In bom rekel, taki cikli so bili, so in bodo in dobro je biti na vse te situacije tudi pripravljen. Kako pa naj se potem posameznik odziva v tej situaciji danes? Ja, treba se zavedati, da v principu ne smeš nikoli imeti vseh jajc v eni košari. Ne? To je staro pravilo in se ni nič spremenilo.
ker večji kot so obljubljeni dobički, večji je tveganje naložbe. Če govorimo o ustvarjanju premoženja, ugotavljamo, da je Slovenija najbolj investirana v nepremičnine in večinski delež je v nepremičninah, ker je dejansko po eni strani varnost, po drugi pa nevarnost zaradi morebitnega kolapsa. Torej, najstarejša preverjena in najbolj uspešna naložbena strategija je tako imenovana trisektorska strategija, ki je poznana že več kot 1500 let, ki so jo uporabljali že Židje in ostali narodi po svetu. Premožni ljudje to poznajo in cilj trisektorske strategije je popolnoma enostaven. Ja? Prvi namen te strategije je diverzificirati riziko, zapravi tveganja. Ne dati vse na eno naložbo, ne vse v nepremičnine, ne vse v delnice, ne vse v sklade, ne vse v plemenite kovine, ne vse na banko, torej treba je diverzificirati. Seveda odvisno zdaj od starosti, od namena, od pripravljenosti na tveganje in tako naprej. Tukaj veliko faktorjev, ki vpliva na to. Drug kriterij je, treba se zavedati, da so konjunkturna nihanja včasih lahko pozitivna, če izkoristimo precenjenost določenih trgov in realiziramo dobičke. To so trenutno zdaj nepremičnine, to so trenutno lahko delnice in skladi, recimo določeni, ne vsi. Ne. In seveda je tukaj pametno realizirati dobičke in poiskati mogoče naložbe, ki so trenutno pa zgodovinsko gledane ekstremno podcenjene in to so pa plemenite kovine vsekakor. Ja. Super. In zato je smiselno... Izhodišče, predlagam, da se o tej trisektorski strategiji pogovoriva v tretjem sklopu, sedaj pa kratek predah. Knjigarne so znova odprte. Sijajne nove knjige čakajo na nove bralce, zato obišči knjigarno in si kupi knjigo. Knjigarne so spet popularne. Živjo! Živjo. Kaj delaš? Ja, znak vam ruvam. Zakaj pa to delaš? Ja, jaz mislim, da zato, ker znak on je, a ne? Ugotavljam, če so dobro pritrjeni, a veste, ne? Recimo znak, kaj je, ne? Človek! Čuvaj svoje mesto. Samo eno imaš. Lepo pozdravljeni spet v moji družbi. Javljam se z drugim svežnjem aktualnih novic in tokrat malce bolj kulturno obarvane.
Na spletu so namreč sedaj dostopne tudi vsebine Festivala Ljubljana. V spletni rubriki Iz sveta umetnosti boste našli izbrane predstave številnih kulturnih ustanov po vsem svetu. Tako si lahko vsi ljubitelji kulture ogledate izbrana dela kar iz udobja vašega doma. Predstave boste našli na spletni strani Festivala Ljubljana, ljubljanafestival.si, med drugim pa si lahko trenutno ogledate tudi predstave Londonske kraljeve operne hiše. Kdor pa je morda bolj za knjige, pa bi jih raje kot bral poslušal, je na voljo zdaj tudi izposoja e-zvočnih knjig v mestnih knjižnicah Ljubljana. Te svojim članom od zdaj ponujajo tudi izposojo zvočnih knjig v slovenskem jeziku na daljavo. Na voljo so knjige za vse starostne skupine. Izposoja zvočnih e-knjig se izvaja v mobilni aplikaciji Audiobook, ki je dostopna v trgovini Play za Android telefone ali v aplikaciji App Store za Apple telefone. Postopek izposoje zvočnih e-knjig je enostaven, pogoj za izposojo pa je le urejeno članstvo v knjižnici ter naložena aplikacija Audiobook na osebnem mobilnem telefonu. Toliko o knjigah in kulturnem programu, zdaj pa ste vabljeni, da si ogledate še tretji del oddaje o financah, mi pa se gledamo še kaj kasneje. Ja, verjetno vas je že veliko slišalo rek, konjunktura je čas, ki lahko zavede. In večina se jih v dobrih časih ne pripravi na slabe čase. To velja tako za posameznike, kot tudi za podjetja. Krize so bile in krize tudi bodo, vendar vsaka kriza je lahko tudi priložnost. Tisti pa, ki so uspeli ustvariti premoženje, se danes sprašujejo, kako naj ga razporedijo. In v prejšnjem sklopu smo se dotaknili tako imenovane tri sektorske strategije oziroma tri strane strategije. Gospod Pravica, torej, kako bi bilo potem danes smiselno razporediti premoženje posameznikov? Ja, kot sem že omenil, vsaka naložba ima svoje prednosti pa slabosti. Zato je prvo pravilo diverzifikacija, to se pravi razpršitev vegan. Ja? Ampak če si enostavno pogledamo, da smo v zgodovini prvič v situaciji, kjer smo priča, bi rekel, negativnih obrestnih mer, ja? Ker smo priča največjega tiskanja denarja, torej razvrednotenje vrednosti denarja, ker smo priča prevrednotenju nepremičninskega trga in prevrednotenju delniških trgov in če govorimo o zgodovinski podcenjenosti plemitih kovin in če se zavedamo, da večina ljudi, mogoče poslušalcev, še nima dovolj svojih sredstev ali nobenih v plemitih kovinah, ja, govorimo o investicijskih plemitih kovinah, potem je danes absolutno priporočljivo, če upoštevamo, da so centralne banke, da imajo svoje zlate rezerve, da imajo več kot 60% ja, svojih deviznih rezerv v plemenitih kovinah in to fizičnih plemenitih kovinah in to zaradi varnosti in zaščite, potem mislim, da je to zelo, zelo priporočljivo danes tudi za vsako družino, da si ustvari svoj družinski zaklad ja, in reče, ok, obresti nimam, druge naložbe so prevrednotene, preostane mi samo še eno, to je najstarejši in najbolj uspešen hranilec vrednosti, in to so plemenite kovine. Fizične seveda, ne certifikati, ne v ETF-i, ne, ampak dejansko v fizičnih oblikah. Ja, bom rekel, ko poslušamo različne finančne strokovnjake, nekako napovedujo ali pa priporočajo, da ima posameznik nekje med 2-5% premoženja v plemenitih kovinah. Kakšnega mnenja ste pa vi, koliko bi mogel imeti posameznik danes premoženja razpršenega v, govorimo, fizičnih plemenitih kovinah? Ja, če imajo centralne banke več kot 60% svojih deviznih rezerv v plemenitih kovinah, potem je za mene dovolj jasno, da v času, ko so obrestne mere negativne,
ko so ostale kapitalske naložbe prevrednotene, bi najmanjši delež, ki bi ga mi priporočali dejansko imeti v fizičnih plemenitih kovinah, ki bi si ga človek zgradil v naslednjih letih, je to najmanj tretjina svojega premoženja. To pa zaradi tega, ker za investicijo v plemenitih kovinah dejansko dosežeš največjo varnost, lahko dosežeš dejansko največjo likvidnost, ker so vedno likvidne plemenite kovine, dobički iz, v vrednosti, če cene rastejo, so po zakonu proste davka in jaz ne poznam nobene, trenutno nobene naložbe, ki bi bila bolj perspektivna dejansko nasplošno gledana kot pa plemenite kovine v naslednjih, bi rekel, obdobju 5 do 10 let. Že leta recimo 2005 se je v Nemčiji zelo evidentno zaznal trend, ko so ljudje začeli pospešeno investirati v plemenite kovine, vse tja do 2008, ko se je dejansko zgodila prejšnja finančna kriza in to se je potem nadaljevalo še kar nekaj let. Kako opažate danes v Nemčiji, ali ljudje diverzificirajo svoje premoženje v plemenite kovine? Ja, vsekakor. Nemci se, prav tako kot v Sloveniji, srečujejo z dejstvom, da imajo banke negativne obrestne mere. Vsak dan poslušajo v medijih, da so banke zelo v nestabilnem, bi rekel, v nestabilni situaciji. Zavedajo se težav na mednarodnih finančnih trgih. Korona je naredila dodatni riziko, povečala riziko in v Nemčiji obstoja kar 41 zakonskih možnosti, kjer država lahko razlastnini, ja, pod določenimi pogoji, ja, lastnike premoženja v, pod posebnimi pogoji seveda. Ja. In zato se Nemci zelo, bi rekel, intenzivno investirajo v plemenite kovine, bežijo iz drugih naložb, kar je dejansko povsem razumljivo, če pogledam, kakšna je situacija. Ja, v preteklih letih sem velikrat slišal strani ljudi, zakaj bi sploh kupil plemenite kovine, če ne prinašajo nobenih obresti. Ja, to je res. Ja. Ampak če ne prinaša nobenih obresti ali pa če ne prinaša dividend, kot recimo pri delnicah, še ne pomeni, da je to slaba naložba, ne? Ker plemenite kovine so predvsem, bi rekel, v diverzifikaciji premoženja pomembne zaradi zaščite premoženja. To je prva in najbolj pomembna stvar. Ni za zanemariti, da imajo prav centralne banke zaradi zaščita na deviznih trgih dejansko plemenite kovine. In mislimo, da ni boljše zaščite za hranilce vrednosti v trenutni situaciji negativnih obrestnih in prevrednotene drugih kapitalskih naložb, kot so pa fizične plemenite kovine. Zdaj bom rekel, najbolj popularna ali pa najbolj poznana plemenita kovina kot naložbena kovina je zlato. Obstajajo tudi druge kovine, ki jim pravimo bele kovine, to sta srebro, platina, paladi. A bi mogoče še kaj več povedali od teh ostalih plemenitih kovin? Ja, predsednika uprave Forda so nekoč vprašali, kjer je najboljši avto, ne? Pa je rekel nov. Ne? Zdaj jaz ne bom tako filozofiral za plemenite kovine, zlato je vsekakor izredno zanimiva naložba, ampak zlato vi lahko kupujete danes z evri, lahko ga kupujete z dolari, lahko ga kupujete s švicarskimi frankami, ampak največ zlata boste pa dobili, če ga kupujete s srebrom. To je posebna strategija, kjer je bazira na sorazmerju cen med zlatom in srebrom, ki se stalno spreminja, in če to pravilno izkoristite s pravo strategijo, boste lahko gotovi, da preko srebra danes, ker je srebro v primerjavi z zlatom veliko bolj podcenjeno v prihodnosti, ko se razmerje spremeni, lahko dobite više število, bi rekel, gramov zlata, kot pa če bi jih danes kupili z evri.
Če pogledamo osnovno razliko med zlatom in srebrom, je tem, da zlato se več ali manj kopiči, ja, skoraj vse zlato, ki je v zgodovini predelano, je še zmeram nekje v enih skladiščih ali nekje v določenih nakitih ali palicah ali zlatnikih, recimo. Dočim srebro je pa poleg tega, da je monetarna vloga srebra manj pomembna, predvsem pomembna strateška in industrijska, strateški in industrijski pomen srebra. Srebro se uporablja v vseh industrijah sveta, ker je najboljši prevodnik elektrike, najboljši prevodnik toplote, je naravni antibiotik, ima najboljši odsev svetlobe in tukaj bi lahko še naštel fantastične možnosti, ki so za industrijo izredno pomembne. In zato vidimo mi v srebru veliko večji potencial trenutno kot v zlatu, ampak z namenom, da se kasneje, ko se zamenja razmerje, kupi potem dvojna količina zlata ali še več, odvisno, kako se bo spremenilo to razmerje. Zato ni vprašanje samo kupovanja plemenitih kovin, predvsem načina, kako ga kupujete. In to je pa stvar informacij, ki je pomembno, da jih vsak prej pridobi, preden se odloči za nakup. Super. Gospod Pravica, najlepša hvala za vašo vključitev v oddajo. Lepe pozdrave v Nemčijo. Hvala lepa tudi za res zanimive in koristne informacije, ki smo jih danes slišali od vas. Mogoče za zaključek, veliko krat pravimo, zdravje je naše največje bogatstvo. Verjetno pa, kakor smo prej v začetku tudi rekli, investicija v znanje pa prinaša najboljše donose. Tako da z to mislijo bi želel zaključiti današnjo oddajo in vas povabiti na naslednjo oddajo, kjer bo naš gost, gospod Pavel Rihteršič. Srečno. Thank you.